Peta redna seja državnega zbora se je začela s tako imenovano afero Sendvič. Preden so poslanci in poslanke začeli vladi zastavljati vprašanja, je kot poslanec državnega zbora namreč odstopil Dari Krajčič iz liste Marjana Šarca. Do napovedi odstopa je prišlo potem, ko je 12. februarja na seji odbora za kmetijstvo priznal, da je med sejo iz trgovine ukradel sendvič. Jaz sem zdaj vmes šel pa en sendvič si tjale dol v trgovino, to pa zato, ker sem eno samo jabko pojedel, pa jabka mi vendarle ni dovolj, rabim še nekaj drugega. Pa drugi sendvič. In sem, ja, in bom zdaj eno samo prijavo naredil in sem kupil sendvič. In čakam tam pri pultu, pet ljudi, trije ljudje so se med sabo pogovarjali, ma tri minute sem zagotovo čakal. Se me sploh niso, kot bi rekli moji zgornji Savinčani, amuzeli, se pravi, kot da sem tam left. No in potem sem se odločil, da jaz pa preveril njihov sistem kontrole, če ti odneseš kaj iz trgovine ven. Prvi življenju sem to naredil in sem šel lepo ven in nihče ni pritekel za mano, nihče ni tulu, to torej tudi tam, ko imajo vse pod video nadzori, kot imajo ne vem kaj še vse, tu pa tam tudi kaj, gre skos. Ampak da sem si opravil slabo vest, sem potem meni gospe, ki je tam prosila malo, ne, drobiža, se mi dal malo več, kot je stal ta sendvič. Torej, kaj hočem reči, da ne, sistemi delujejo, vendar le ne 100%. Vanje je treba verjeti in mislim, da v tej državi imamo zadeve dobro postavljene. In tudi, če zdaj le pride, ko bom šel ven, kdo kakšen varnostnik iz te trgovine, ven bom tudi vesel, lej, vendar le je nekdo tvitnil zdaj po televiziji, pa bodo me ulovili. Tako da, spoštovane kolegice in kolegi, vabljeni tudi na današnjo sejo, zadovoljen sem z današnjo sejo in razpravo se mi zdi, da je bila dobra in je pokazala v bistvu kakovost te naše države. Hvala. Tistega dne smo na odboru za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano državnega zbora razpravljali o aferi v zvezi s pokvarjenim mesom, ki je izhajalo iz neke poljske klavnice. V okviru razprave je tekla beseda tudi o nadzoru neoporečnosti v mesni prehranjevalni verigi. Med sejo sem šel v eno od bližnjih trgovin po sendvič, ker sem bil preprosto lačen in ves čas v glavi pripravljal razpravo za sejo. Po spletu nesrečnih okoliščin v trgovini sem se v navezavi na vsebino razprave na odboru nespametno odločil, na seji smo namreč razpravljali o nadzoru, da odidem in s tem preverim popolnost oziroma nepopolnost nadzora kupcev v trgovini. Prav počasi sem s sendvičem trgovino zapustil, ne da bi ga plačal. Odšel sem na sejo in tam med drugim razpravljal tudi o tem, da noben nadzor ni popoln, kar sem ponazoril z dogodkom v trgovini. Med sejo odbora za kmetijstvo 12. februarja se je Krajčič še drugič odpravil v trgovino in sendvič plačal. Zatem sem se vrnil v državni zbor in ponovno razpravljal v smislu pomena poštenosti kot vrednote za funkcioniranje družbe. Vsi drugi mehanizmi so zgolj dopolnilo, tudi nadzor. In ker sem pošten, sem sendvič seveda tudi plačal. Za neprimerno dejanje se je opravičil in dejal, da ga obžaluje. Kdor krade, stori to namenoma, dejanje taji, skriva in ne poravna računa, sam pa ob prihodu v trgovino zagotovo nisem imel tega niti v mislih, niti nič od tega v tem primeru ni bilo. Šlo je dejansko za nek sicer neprimeren družbeni eksperiment, tesno povezan z razpravo v državnem zboru. Ta družbeni eksperiment, kot je kraju sendviča poimenoval Krajčič, ga je stal poslanskega mandata. Na njegovem mestu zdaj kot nadomestni poslanec sedi Nik Prebil. Krajčič je povedal še, da je naslednji dan odstopno izjavo podal na podlagi pričakovanj stranke. Ocenjujem, da je bilo pričakovanje stranke prestrogo, preveč drakonsko. Zaradi družbenega eksperimenta, čeprav neprimernega, se ne odstopa. Odstopa tudi ne more od poslanca nihče zahtevati, poslanec je pri tem povsem samostojen. Dodal je, da pa si sebe v državnem zboru ne more predstavljati kot neodvisnega poslanca, saj je v parlament prišel prek liste LMŠ. Oprečujem se svojim volilcem in podpornikom, zlasti v meni dragi zgornji Savinjski dolini, da mandata zaradi napake, ki sem jo storil in zelo strogih pričakovanj stranke, nisem mogel dokončati. V tej zgodbi o sendviču je pač nekdo moral popustiti. Tokrat sem popustil jaz. Dejal je še, da so bistveno lažje izginile milijarde v bančna brezna, kot pa sendvič v njegov želodec in da je afera sendvič ogledalo slovenske družbe. Jaz upam, da bo družba odslej, od tega dogodka naprej, bolj pravična, bolj poštena, da bo bolj da bo prijaznejša, da bo več spoštovanja do drugih ljudi, da bo več ponižnosti,
da bo manj nacizma, da bo bolj tolerantna. Potem, ko so se poslanci in poslanke seznanili s prenehanjem poslanskega mandata Dariju Krajčiču, se je seja nadaljevala s poslanskimi vprašanji, najprej predsedniku vlade Marjanu Šarcu, nato pa še ministrom in ministricam. Poslanka Suzana Lepšimenko je izpostavila neprimerno ekonomsko politiko Šarčeve vlade. V samem začetku vašega mandata ste dvignili minimalno plačo in na nek način, da ste ohranili socialni mir, ste sklenili tudi dogovor s sindikati o dvigu plač javnim uslužbencem. Ob tem pa seveda niste zagotovili dodatnih finančnih sredstev za povišanje stroškov, ki bodo s tem nastali. Posledično so seveda javni zavodi zaradi višjih izdatkov za plače dvignili cene javnih storitev. Dvignile so se cene vrtcev in domov za ostarele. Cene domov za ostarele za 2%, cene vrtcev pa za kar 5-10%, kar v praksi za starše pomeni tudi do 30 evrov težjo položnico. Dodatno pa so obremenjene tudi občine. Poslanka je še dodala, da so plače v javnem sektorju na marsikaterem delovnem mestu res da preniske, vendar pa bi se dalo zadevo izpeljati s popolnoma drugačno ekonomsko politiko. Tako, od katere bi dejansko imeli nekaj koristi vsi državljanke in državljani in ne take, ki bi breme prenesli na uporabnike storitev. Vi bi se lahko stvari lotili na način, da bi dejansko bodi si dvignili spodbude vsem zaposlenim, da bi razbremenili plače konkretno in bi vsi nekaj imeli od tega. Zdaj pa na eni strani ste seveda dodatno ste dvignili plače in vso to breme ste prenesli na račun mladih družin, na račun starošnikov in pa tudi na račun občin. Spoštovani predsednik vlade, bili ste župan in veste, kaj to pomeni. Zlasti za manjše občine in kaj to pomeni, zlasti za tiste občine, ki so na območju, ki so že tako ali tako podpoprečno razvite. Poslanko je zanimalo, kaj bo vlada storila, da bo preprečila, da se breme dviga plač v javnem sektorju prenese na uporabnike javnih storitev. S tem se tako zelo elegantno vso breme dviga plač prenesli na uporabnike storitev. In naj vas spomnim, tukaj gre zlasti za starejše, njihove svojce in tukaj gre predvsem za mlade družine. Ja, naj omenim še nekaj, da se tudi plače v gospodarstvu zvišuje za 5%, prav tako pokojnine za 5%, pa tudi višji socialni transferi in minimalna plača, to pomeni, da se tudi na drugi strani nekaj zvišuje. Glede zvišanja plač zdravstvenih delavcev pa naj jasno povem, da ti dvigi starejših v domovih ne bremenijo, saj so sredstva za njihove plače namenjena iz zdravstvene blagajne. Vkolikor resnično gre večina bremena iz zdravstvene blagajne, se tukaj seveda sprašujemo, zakaj pa potem je prišlo do dviga cen storitev. Ko pogledamo same vrtce, vemo, bili ste župan, verjetno poznate, 80% približno v ceni, ekonomski ceni vrtca je strošek plač. In ko se dvignejo plače javnemu sektorju, je to bistveno, bistveno večji strošek. V koalicijski pogodbi na strani 34 pišete celo o tem, da boste zastavili program brezplačnega vrtca. Cene vrtca se pa dejansko dvigujejo. Premier je konkretno napovedal zgolj v zvezi z občinami, da bo vlada v sodelovanju z njimi pregledala obseg nalog, ki jih občine imajo. Seveda ni vse enoznačno, nas pa čaka precej dela, to je pa res. Poslanko Ljudmilo Novak je zanimal nedavni odstop ministra za okolje Jureta Lebna. Premijeja je vprašala, ali minister v odstopu nosi največjo mero odgovornosti za afero maketa drugega tira, ali pa je bil to izgovor za lobije, da ga odstavijo, ker je napovedal večje spremembe resorja. Minister Leben je tudi občini, kjer prebivate, napovedal, da bo morala presojo plačati, mogoče so ga pa iz tam zrušili, kaj pa vem. Sam pričakujem, kot sem povedal, da se bo delo nadaljevalo točno tako, kot je to izvajal gospod Leben. Zdaj, maketa je pač dejstvo. Kakorkoli, gospod Leben je ponudil odstop. Dodal je, da se z lobiji ne bi preveč ukvarjal, da pa Lebnovo delo znotraj ministrstva ljudem zagotovo ni bilo všeč. In še, da maketa z Lebnovim delom nima nikakršne zveze. Ali boste tudi prihodnjemu ministru, kdorkoli že bo,
stali ob strani, da bo lahko to zgodbo urejanja problematiko nadaljeval, ali bo ob morebitnem nadaljnjem sendviču ali pa štetah tudi prihodnji minister moral odstopiti. V tem našem primeru je šlo pač za sendvič in nekdo, ki prizna resnico, iskreno pove, bila je neumnost po mojem mnenju, mora odstopiti. Vemo pa, koliko primerov je v Sloveniji, ko vemo, kdo je dobil kredite, kdo jih ni vrnil, kdo je bil odgovoren na kakšnem delovnem mestu, o bankah, o državnih podjetjih govorim, in me zanima, ali boste tudi v takšnih primerih tako striktni, ko bo šlo za imenovanje nadzornikov, direktorjev državnih podjetij in tako naprej. Vsi delamo napake, vsi delamo takšne in drugačne in se strinjam z vami. Kar se pa tiče zgodb, ki ste jih omenjali, so pa to zgodbe predvsem tudi preteklih mandatov. Poslanca Janija Ivanušo je kot zadnjega iz vrst opozicije zanimalo, če ima vlada pripravljen krizni načrt za prihajajočo finančno in gospodarsko krizo. Naša zadolžitev je trenutno, seveda celotni javni dolg je 32 milijard evrov. Naš cilj je priti tem letu na 66% BDP. Za nas je zelo pomembno, da ne bi prišli v kakšne slabše razmere zelo zadolženi. Tudi ko se usedete v avto, verjetno se ne pogovarjate celo pot, kako se boste zaleteli, ampak se pogovarjate, kako boste prišli na cilj in vozili po zdravi pameti. Ja, gospod predsednik vlade, vi ste tako nasplošno vse odgovorili, da v bistvu niste nič odgovorili, ne. Samo ste govorili o neki prometni nesreči. Mene zanima, kam nas bo ta nesreča odbila, če pride do nje, ne. Hvala, no, nisem govoril o nesreči, govoril sem nekaj drugega, čeprav za nekatere sem že jaz nesreča sam po sebi, tako da... Premier je v nadaljevanju odgovarjal še na dve vprašanji strani koalicijskih poslancev, na vprašanja glede posameznih resorjev pa so potem odgovarjali še ministri in ministrice. Poslanka Eva Irgl je izpostavila problem pomankanja specialistov družinske medicine. Zdravniki sami opozarjajo, verjetno tudi poslanci, ministri, ko greste na pregled, vidite, koliko so ti zdravniki obremenjeni in zaradi tega opozarjajo, da so pod vprašajem tudi kakovost opravljanja njihovih storitev. Razpisi za specializacijo družinskih zdravnikov kažejo na upadanje interesa. Starejši zdravniki se upokojujejo, mladi pa vse prevečkrat zaradi takšnih razmer, o katerih govorimo v zdravstvu, tudi niso kaj preveč motivirani. Prihaja do odpovedi delovnega razmerja zaradi preobremenjenosti, novih zdravnikov na področju družinske medicine pa ni. Zato je poslanko zanimalo, kako namerava ministrstvo rešiti problem, vendar pa ministra za zdravje Sama Fakina, ki je do pisanja tega poročila zaradi zdravstvenih razlogov Šarcu že ponudil svoj odstop, na seji ni bilo. Poslanec Aleksander Reberšek je izpostavil, da že celotno zimo 2018-2019 migranti nezakonito prečkajo slovensko mejo s Hrvaško. Ilegalni migranti zaradi mile zime in s pomočjo lokalnih tihotapcev zopet množično vstopajo v Republiko Slovenijo in nato nadaljujejo pot naprej proti zahodnim državam. Ob tem za seboj puščajo in odlagajo ogromne količine oblek, spalnih vreč, nahrbtnikov, raznovrstnih baterij in drugih odpadkov. Te smeti kazijo naravno okolje snežniških in kočevskih gozdov, obenem pa nevarni odpadki pomenijo tudi tveganje za onesnaževanje okolja. Za migranti čisti komunala ali pa celo policija. V vsakem primeru pa odstranjevanje teh odpadkov postaja nevzdržno, finančno breme tamkajšnjih občin. Seznanjeni smo s konkretnim primerom, ko so delavci na eni lokaciji z enim čiščenjem nabrali preko tono in pol takšnih odpadkov. Če so s problemom seznanjeni, je poslanec vprašal ministra za notranje zadeve, ministrico za kmetijstvo in ministra za okolje Jureta Lebna, ki ga na seji ni bilo in ki je sicer teden dni prej Šarcu ponudil svoj odstop. Ali se vam zdi prav, da finančno breme za odstranjevanje teh odpadkov pade na lokalne skupnosti, ki niti niso povzročitelji tega onesnaženja, niti nimajo sredstev, ki bi jih lahko za to namenile?
Torej, gozdarska inšpekcija je v nadzoru gozdnega prostora zaznala, da se resnično ob posameznih potekih v gozdnem prostoru meje Republiko s Hrvaško občasno pojavljajo komunalni odpadki. To so predvsem odvržena oblačila in pa obutev. Naši gozdarski inšpektori so za odpadke v gozdovih torej naredili odstop na pristojno občinsko inšpekcijo, ker gre vendar za komunalne odpadke, pretežno celo takšne odpadke, ki jih ne pripisujejo migrantom. Kar se tiče revirnih gozdarjev, zaznavajo povečanje teh odpadkov na območnih enotah Postojna, ki meji na Republiko Hrvaško, in v zadnjem letu tudi povečanje odlaganja odpadkov, ki jih odlagajo ilegalni migranti ob prehodu meje, predvsem na območjih občin Ilirska Bistrica, nekoliko manj Loška dolina. Del teh odpadkov odstranjujejo tudi revirni gozdarji in del je zaznano, da jih odstranijo tudi policisti na terenu. Res je, mila zima pravzaprav povečuje migrantski tok iz regije in pritiska na slovensko šengensko mejo, na južno mejo. Tihotapljenje ilegalnih migrantov preko državne meje vodijo posamezni tihotapci in pa kriminalne združbe in policija uspešno preprečuje to tihotapljenje. Minister Poklukar je še izpostavil, da so vstopne točke ilegalnih migracij v Slovenijo v zadnjem času postale bolj razpršene. Če smo še lani govorili, da je 90% ilegalnih migracij bilo na področju policijske uprave Novo mesto in Koper, se nam v letošnjem letu odpirata policijska uprava Ljubljana in pa Maribor. To pomeni, da tihotapci in pa seveda ilegalni migranti iščejo prehode preko državne meje, tudi vzdolž celotne državne meje. Moram tudi povedati, da so problem odpadkov policija zaznava in ga pravzaprav tudi evidentira ter o njih poroča pristojnim službam, posebej v kočevskih in pa snežniških gozdovih je zabeleženo nekaj teh odvrženih oblek in pa odpadkov. Ne morem govoriti o neki večji količini, kajti policija o tem nima podatkov. Poudaril je, da policija in ministrstvo za notranje zadeve nista pristojna za odvoz teh odpadkov, o njih pa poročata pristojnim službam. Enako je za ministrstvo za kmetijstvo dejala tudi ministrica Pivčeva. Poslanec Reberšek konkretnih odgovorov z možnimi rešitvami problema ni dobil, predstavnika pristojnega ministrstva za okolje pa na seji ni bilo. Poslanka Anja Bah Žibert je spregovorila o dvigu oskrbnin v upokojenskih domovih. Na to temo seveda ne govorimo mi politiki, ampak so na to opozorili upokojenci sami. Kot veste, je nekako začela krožiti v okviru domov upokojencev in tudi njihovih sorodnikov peticija za dostojanstveno starost, ki jo sedaj podpisujejo tako tisti, ki so oskrbovanci, kot tudi njihove družine. V njej pa so jasno izpostavili vas, ministrica, oziroma vaše ministrstvo, da se odzovete odgovorno, predvsem do te skupine državljank in državljanov, ki so najbolj ogroženi. Slovenski demokratski stranki smo pri rebalansu proračuna predlagali, da se prenese del zneska okvirno 5 milijonov evrov, ravno zato, da ne bi prišlo do dviga teh oskrbnin, pa so vse koalicijske stranke z nadkoalicijsko levico glasovale proti. V obstoječem sistemu institucionalnega varstva osnovne socialne storitve v domovih za starejše, to je bivanje, prehrana in socialna oskrba, seveda vplačujejo upravičenci oziroma zavezanci, zdravstvena oskrba v domovih se pa financira iz zdravstvene blagajne. Za spremembo s 1.1.2019 se je odločilo 60% vseh domov za starejše, pri čemer so upoštevali priporočilo ministrstva. Naj posebej poudarim, da sem že v mesecu decembru dala dopisno vse varstvene zavode in jih pozvala k temu, da se naj odločijo za dvig cen, ki v povprečju ne presega 2%. Na področju institucionalnega varstva starejših je treba izboljšati dostopnost storitev, kar lahko zagotovimo le s sprejetjem sistemskega zakona o dolgotrajni oskrbi, ki sicer sodi v pristojnost ministrstva za zdravje. Cilj sistemskega zakona je torej tudi izboljšanje dostopnosti storitev z oblikovanjem novega stebra socialne varnosti.
Poslanec Bojan Podkrajšek je na ministrico za kmetijstvo naslovil vprašanje glede evropske finančne perspektive za razvoj podeželja za obdobje od 2014 do 2020, ki se počasi končuje. V to perspektivo smo, pa seveda ne po vaši krivdi, stopili malo kasneje, malo z zamudo, z pripravami, zamujali. Seveda v tem obdobju je v Republiki Sloveniji po nekih statističnih podatkih, ki smo jih dobili lansko leto, seveda prenehalo s kmetovanje okoli 2400 kmetij. Skratka, če to predamo na dan, v Sloveniji preneha s kmetovanjem 1,5 kmetije. Ali se ta trend ustavlja, zmanjšuje? Seveda na drugi strani me pa zanima, ko se pripravljamo novo perspektivo, ki bo po letu 2020, ali bodo te trendi se lahko obrnili, seveda saj ustavili, pa se začeli obračati na vzgor. V Sloveniji se Sloveniji za kmetijsko dejavnost ukvarja manj kot 70 tisoč kmetijskih gospodarstev in opažamo seveda trend zmanjševanja kmetijskih gospodarstev. Če povem zgolj za primerjavo, leta 2003 je teh bilo 77 tisoč. Je pa nekoliko bolj razveseljivo dejstvo, da se vendar dogajajo neke vrste prestrukturiranja, kjer beležimo najprej, se pravi, rast v hektarjih, se pravi, v hektarskih površinah, kar pomeni, da ta kmetijska gospodarstva obdelujejo 480 tisoč hektarjev kmetijskih zemljišč, kar je za več kot 22% več kot v letu 2000. Povedala je, da so bili v aktualni perspektivi izvedeni različni ukrepi za podporo slovenskim kmetijam. Nahajamo se v obdobju, ko ravno načrtujemo vstop v novo finančno perspektivo, ki ste ga tudi sami omenili. Po zdajšnjih obetih naj bi se ta perspektiva začela leta 2021. Žal, kot je vsem nam znano, pa tudi Evropska komisija še zamuja oziroma nekoliko počasnejša v časovnici za sprejemanje, se pravi, tistih odločitev, ki bi potem tudi državam članicam dale možnost, da načrtujejo svoje lastne strateške načrte. Prav gotovo bomo pa mi s prav posebno pozornostjo razmišljali glede teh majhnih kmetij, tako na področju neposrednih plačil. To je prvi steber, pri katerih gre za izravnavo dohodkovnih razmerij in pa podporo kmetija in pa tudi seveda na področju programov razvoja podeželja s ciljem, da bi seveda tudi dosegli čim večjo sinergijo med obema vrstama ukrepov. Hkrati se spodbude za manjše kmetije seveda ne smejo zaustaviti procesa prestrukturiranja. Vse kot vemo in kot sem že omenila, so poprečne velikosti kmetij v Evropski uniji precej večje od slovenske in mi bomo vendar morali pustiti, da se tudi ta proces prestrukturiranja dogaja, vkolikor bomo želeli dvigovati odstotek samooskrbe v naši državi. Poslanca Marka Pogačnika je zanimal prodajni postopek Abanke. Dejstvo je, da je Evropska komisija sprejela odločitev, da mora biti 100-odstotni delež Abanke prodan najkasneje do junija 2019 kot posledica državne pomoči reševanja te banke in pa banke Celje v letu 2013. Spoštovani minister, zanima me, na kakšen način poteka prodajni postopek te družbe, kateri finančni svetovalci so vključeni pri tem prodajnem postopku in ali ste se v zadnjem obdobju mogoče z Evropsko komisijo pogovarjali tudi o možnostih, da se sama prodaja te družbe ne bi izvedla. Prodajni postopek Abanke je v teku. Kot vemo vsi iz javno dostopnih informacij, poteka trenutno v banki skrbni pregled poslovanja. Mislim, da so že pred tem, da ga zaključijo ali pa so ga nekateri potencialni investitorji že zaključili. Potem pa temu sledi oddaja zavezujočih ponudb, ravno tako javni podatek, da bi to bilo nekje še do konca meseca marca. Vlada je avgusta lani z sklepom pooblastila Slovenski državni holding, da v imenu in za račun Republike Slovenije izvaja ta prodajni postopek. In kolikor je meni poznano, poteka postopek v skladu z načrtovano časovnico. Več od tega v tem delu, kako poteka postopek, katere so pravzaprav imena
pravnih ali finančnih svetovalcev. Običajno je, da so v teh postopkih vsekakor vključene mednarodne pravne pisarne in, bom rekel, mednarodne svetovalne finančne in revizijske hiše. Pravzaprav niti ne morem razkriti. Poslanec Jožef Lenart je na ministrico za kmetijstvo naslovil vprašanje o zaraščenih kmetijskih zemljiščih. Število ekoloških pridelovalcev se sicer povečuje, vendar pa rast ekološke pridelave še vedno ni izrazita. Kaj je vzrok in kako stanje spremeniti na bolje, torej zmanjševati zaraščenost zemljišč z povečevanjem ekološkega kmetovanja? Večina ekoloških pridelovalcev iz spodnjega Podravja namreč navaja, da je vedno težje prodati ekološko pridelano hrano. Želijo si, da bi ekološka hrana postala bolj cenjena, kupci pa bolj osveščeni. Potrebno je torej uporabiti vsa znanja raziskovalcev in kmetijskih svetovalcev. Ali ste za spodbujanje ekološkega kmetovanja vzpostavili primerne ukrepe ter ali trenutno že teče kakšna akcija promocije za pridelavo zdrave in ekološko pridelane domače hrane? Res je, da ima Slovenija glede na svojo strukturo, ki smo jo danes že večkrat omenjali, in ta struktura je takšna, da se več kot 75% kmetijskih zemljišč nahaja na območju z omejenimi dejavniki. Bodi si, da gre za hribovske ali gorske kmetije, za kmetije na vodovarstvenih območjih in pa kmetije na območjih Natura, ki je prav tako v 37% opredeljuje naša kmetijska zemljišča. V Sloveniji, kot torej rečeno, imamo zato izjemno ugodne razmere, predvsem razmere za pridelavo ekološkega mesa in pa mleka, kajti kot vemo, na hribovskih in gorskih območjih, ki jih je izrazito največ, je pretežna panoga še vedno živinoreja. Kljub podporam pa so glavni razlogi za počasen razvoj ekološkega kmetijstva še vedno slaba organiziranost na področju pridelave, in ker ste omenjali ravno Prlekijo, ker smo se udeležili okrogle mize, Prlekija je ravno eden dobrih primerov prakse, kjer se pridelovalci že izrazito povezujejo in povezani vstopajo, se pravi, na trg, dočim v tistih delih, kjer ti pridelovalci niso povezani, je to resnično velika težava, kajti tudi ne morejo zagotavljati dovolj velike količine pridelkov, ki jih seveda na drugi strani tisti, ki od njih kupujejo, želijo, bodi si, da so to trgovine ali pa javni zavodi. Poslanec Branko Grims je spregovoril o svobodi izražanja, zapisani v slovenski ustavi. Temelj pravnega reda Republike Slovenije je njegova ustava. Ta ustava je marsikje ogrožena zaradi neodgovornih ravnanj, ponekod tudi sistemsko. Zagotovo pa na nobenem področju ni tako ogrožena, kot ko gre za vprašanje svobode izražanja. 39. člen Ustave Republike Slovenije daje vsakomur pravico, da zbira, širi, izraža svoje misli, in ta člen se nahaja, gospe in gospodje, v poglavju človekove pravice in temeljne svoboščine. To je poglavje, znotraj katerega ni dopustno po sami ustavi kakorkoli dodatno omejevati človekovih pravic in temeljnih svoboščin, razen v izjemnih primerih na osnovi same ustave, in to seveda za zakonom. Tak je pravni red. Kako pa je s tem v praksi? V praksi, gospe in gospodje, se zadnjih nekaj mesecev, predvsem je to obdobje kakšnih 8 mesecev od zadnjih volitev naprej, dogajajo stvari, ki so s vidika dobrine, ki jo ščiti 39. člen slovenske ustave, naravnost nesprejemljive. Dogaja se recimo tole, da en posameznik deli reklamo za v Sloveniji legalno izdano knjigo, reklamo, ki je objavljena na spletni strani enega od legalnih slovenskih medijev, vpisanih v register medijev, in ko on to deli, dobi 30 dni prepovedi uporabe na internetu. Sam osebno sem doživel primer, ko sem delil slike državne proslave Republike Poljske. Državne proslave, članice Evropske unije. In je nekdo to zbrisal. In ko sem zahteval pojasnilo, je bilo rečeno,
da gre za širjenje desnega skrajneževa ali desnega nacionalizma ali nekaj takega. Gre za očiten, grob, nameren sistemski poseg v človekovo pravico, svobodo izražanja. Zato vas sprašujem, gospod minister, na čigavi strani bo slovenska policija? Ali boste zaščitili svobodo izražanja, kot je zapisana v slovenski ustavi? 39. člen. Slovenska policija je vedno na strani zakonitosti, strokovnosti in dela v skladu s svojimi pooblastili. Aktualna Šarčeva vlada nikakor ne skriva svojega pohoda nad svobodo govora. To se je najbolj nedavno pokazalo na predstavitvi novega ministra za kulturo Zorana Pozniča pred državnozborskim odborom za kulturo, kjer je jasno napovedal nadaljevanje prizadevanj za spremembo medijske zakonodaje, ki bo preganjala tako imenovani sovražni govor in v skladu s katero bo levičarska oblast lahko sankcionirala vse tiste, ki bodo rekli kaj, kar njim ne bo povšeči. Sodobna družba se v zadnjem obdobju vse pogosteje srečuje z zlorabo navedene ustavne pravice v obliki sovražnega govora. Policija je aktivno pristopila k prepoznavanju, preprečevanju in pregonu različnih pojavnih oblik sovražnega govora s sodelovanjem v raziskovalni projektni skupini, v kateri sodelujejo nevladne organizacije, fakultete in raziskovalni inštitut. Z delovanjem delovne skupine smo okrepili delovanje policije in usposobljenost policistov pri delu v večkulturnih skupnostih. Policija mora v skladu z Ustavo Republike Slovenije in pozitivno zakonodajo ustrezno ukrepati ob ugotovitvi protipravnih ravnanj, kar tudi dosledno izvaja z uporabo pooblastili Zakona o kazenskem postopku, Zakona o prekrških, Zakona o nalogah in pooblastilih policije in tako naprej. Prav, tako se bo v prihodnosti trudila, da bo tovrstnih protipravnih ravnanj ne bo prihajalo oziroma, da jih bo čim manjšem številu. Glejte, vse to, vsi vemo, se dogaja pod krinko boja proti sovražnemu govoru, ne? In odpira tisto najstarejšo dilemo vsake demokratične družbe, kdo nadzira nadzornike. Seveda to, ker se dogaja primera, ki sem jih navedel, nimata s tem, s preganjanjem, ne vem, nekega kriminala, ničesar skupnega. Gre za najbolj grobo, odvratno, ogabno obliko cenzure, politične cenzure. In zdaj tukaj je ta spolzek let, gospod minister. Jaz vas lahko zdajle vprašam, kaj je sovražni govor. Povejte mi točno pravno definicijo sovražnega govora. Pa boste videli, da je ne boste mogli, zato ker je nihče ne zna. In preganjati nekaj na osnovi nečesa, kar sploh ni jasno, kaj to je, ne, je seveda popolnoma nedopustno. In pomeni že samo po sebi grobo kršitev človekovih pravic in zaradi tega vsi najbolj znani, najbolj ugledni slovenski ustavni pravniki opozarjajo, da seveda nobena kakršnakoli administrativna preganjanja tako imenovanega sovražnega govora niso dopustna. Poslanec Grims je poudaril, da gre pri tem za sistematično kršenje človekovih pravic in da je policija tista, ki bi morala ukrepati zoper tiste, ki te kršitve izvajajo. Ja, hvala lepa. Policija vsekakor ukrepa, kadar je seveda ogrožen 39. člen ustave, ki določa svobodo izražanja. V kazenskem zakoniku je 297 člen javno spodbujanje sovraštva, nasilja ali nestrpnosti in pa seveda v zakonu o varstvu javnega reda in miru v 20. členu, ko govorimo o spodbujanju nestrpnosti tudi. To so zakonske podlage. Proti temu bi morali vi ukrepati, da zaščitite svobodo izražanja. 39. člen slovenske ustave in vso zakonodajo, ki je na tem tudi utemeljena. Sovražni govor enoznačno v zakonodaji sploh ni definiran. Niti ni v evropski zakonodaji definiran, ne. Obstaja neka pravna praksa, obstajajo različne definicije, ki so politične, ne obstaja pa enoznačno pojmovanje, kaj to je. Absurd te zgodbe je, da skoraj vsak misli, da ve, kaj je sovražni govor. V resnici pa to sploh definirano ni. In zaradi tega bi edini, ki bi lahko kakorkoli ukrepal, bil pristojno sodišče. Ampak samo ono in nihče drug. Kajti vsako administrativno ukrepanje te vrste avtomatično pomeni že samo po sebi zlorabo in očitno protiustavno ravnanje glede na izjemno jasen
Tukaj vsaka čast avtorjem slovenske ustave, 39. člen slovenske ustave, vključno s tistimi uvodnimi členi v poglavju človekove pravice in temeljne svoboščine, ki ta člen in to pravico še dodatno ščitijo. Upam pa, da se vsaj o eni stvari vsi strinjamo, demokracija, v kateri ni dosledno spoštovana svoboda izražanja, postane samo še farsa in totalitarni sistem. In gotovo si, če si česa ne želimo, da bi se v Sloveniji pod sedanjo oblastjo na tihem oblikoval totalitarni sistem. Poslanci in poslanke so ministrom in ministricam zastavljali še mnoga druga vprašanja. Te si lahko ogledate v posnetku celotne seje.